Prvi folklorni večer, ki ga je v Mokronogu pripravila Trebanjska izpostava Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, je navdušil obiskovalce in nastopajoče. Folklorni večer s pesmijo in plesom je letošnja novost, združuje pa nekdanji dve prireditvi Območni srečanji. Doslej je bilo tako, da so sta folklorni skupini gostovali na drugih območnih srečanjih, ljudski pevci pa so na vsake dve leti nastopili pred domačim občinstvom. Na Mokronoškem odru so tako nastopile tri skupine ljudskih pevcev, dve folklorni skupini in zasedba ljudskih godcev iz občin Trebnje, Šentrupert in Mokronog Trebevno. Mi se kar radi odzovemo. Prvič zaradi tega, da spoznavamo tudi druge skupine, drugič pa tudi komisij nam usmerja, nam pove, pač kvaliteta kakšna je, kaj se lahko zboljša. Za ta napev odsev se vaški pevci prijavljamo vsako leto, kadar je prireditev. Zelo radi se podeležujemo zaradi tega, ker tukaj vidimo oceno našega dela skozi celo leto. Že od vsega začetka smo redne udeleženke. Vsakič rade pridemo. Se nam zdi to super druženje s skupinami, ki se ukvarjajo z istimi stvarmi kot me. Ko nekdo trenira vsak teden, če skozi celo leto, je prav, da se nekje pokažejo, kaj so se naučili in kaj znajo. Ne? Tukaj plešajo samo ženske. Ne? Želeli smo si, da naprej nastopamo. Korona nas je malo potisnila nazaj, no sedaj smo se pa spet zbrali skupaj in se prijavili na Maroltovo srečanje. Nastope sta strokovno spremljala Klemen Bojanovič in Vesna Klavžar. Katera od skupin bo sodelovala na kasnejšem regijskem oziroma državnem srečanju, pa bo znano predvidoma do poletja.